Torej, dobro večer vsem, čeprav nas ni tako veliko število z epidemioloških razlogov. Zdaj, s tem večerom in z našim prvim gostom, Miklavžem Komeljem in našim ustanovnim članom, prvim voditeljem na tem ciklusu, Janom Pečičem, začenjamo letošnji ciklus pogovorni večerov z naslovom Aesthesis, ki je posvečen pojavu lepote. Zdaj, naslov potem takem se ni najboljši, ker se etimološko nanaša na čute, ampak pač nekako zaobsega pomeni tega, kako hočemo pač početi. Mi bi pa radi v tem pogledu, ki ga bomo odkrivali sproti, nekako šli preko njih, no, če nam bo uspelo. Zdaj, ta cikl se bo zamišljal nekoliko drugače, no, to sem vam povedal že prej, omenil. Lani sem se zblazno potrudil, da bi prvabil na ta ciklus o lepoti vodilne slovenske filozofe. Ne? Ker mislim, da slovenska misel se je tej temi popolnoma tujila, in to se tudi izkazalo s tem, da ker sem šel na njih se pogovarjal, so bili vsi tako nekako zaprepašeni na tem, da se sploh nekdo hoče ukvarjati z lepoto. Predstavili so skoraj vsi slovenski filozofi, seveda po epidemiji koronavirusa, ko sem omenil že prej, je večina odpovedala iz zdravstvenih razlogov. Jaz pa mislim, da tudi se pojavil tako v naši družbi tako soden preobrat, ne, in mogoče tudi kakšna politični poton pri tem. Ne. Zdaj jaz upam, da s tem večerom, ne, tako začenjam v tem smislu, da ne bi šlo za kakšen, tako je bilo zamišljen, ne, da ne bi šlo za kakšen spoparni akademizem, ampak za neke vrste sokratski dialog, ne, ki, pri katerem je bistvena notranja dinamika in tudi predvsem končni zid. Ne. Zdaj, vse tem je te upoštevati, da lepota kot taka, zapravi ne estetika, ki je vedela lepoti, ampak lepota, zdaj se da pogovarja o lepoti, ne, je v bistvu bila malo da izgnana sodobnega slovenskega ustvarjanja, pa tudi svetovnega ustvarjanja, se sicer včasih pojavi, ampak je to skoraj na ključje. Ne. Meni se zdi temeljno in bistveno, da če bi se nam uspelo dokopati do neke definicije, saj da bi obravnavali pravzaprav substanco ali bit lepote v njenem luminoznem izvoru, tako kot so razumeli že stari Grki. Ne. Zdaj, vseeno, da danes je lepota blazno tako čutno, ne, relativizirana in postala v bistvu vprašanje okusa, po čem je nekomu všeč nekaj drugega, všeč nekaj drugega in potem temu podrejamo tudi estetsko sodbo glede določenih pač pojavov, za kateri primarna lastnost je pač estetska razsežnost. Ne. Zdaj, zaradi vsega tega, kar sem omenil, bo zasedba na tem ciklusu precej drugačna, ker tudi nekateri veliko je teh filozofov odpovedalo predvsem zaradi starostnih težav, ki jih imajo, zaradi rizičnosti iz epidemioloških razlogov. Ne. Na tem ciklusu bodo torej nastopili filozofi, ustvarjalci in teoretiki, tukaj imamo ustvarjalca in teoretika, ne. In jaz upam, da nam bo uspelo ta fenomen lepote razstreti nekako, vsaj skupaj, ne, v takem miru, v kakršni sami nismo bili to sposobni storiti. Zdaj predajam besedo voditeljem Janu Pečiču. Ja, torej, kot Andrej rekel, naš namen je bil povabiti različne ljudi, da bi iz različnih perspektiv osvetlili vprašanje lepote, ker se nam zdi, da mora obstajati diskurs o taki stvari, ki ima posredno tudi zelo veliko vlogo. Ne samo umetnosti, ampak tudi širše. No in smo zelo veseli, da je že naš prvi gost tako eminentna figura in tako odličen ustvarjalec in teoretik, kot je Miklavž, torej najprej par besed, da ga predstavim. Torej, Miklavž je po izobrazbi umetnostni zgodovinar, njega zelo opredeljuje dejstvo, da je pesnik, lirik, tudi s prozo se ukvarja v zadnjem času, seveda je dobil mnoge nagrade, tega niti ne bom omenjal. Poleg tega je tudi esejist in teoretik, torej ukvarja se s teorijo umetnosti in kritiko in umetnostno kritiko. In seveda objavlja strokovne članke na to temo, na temo literarne teorije, likovne teorije, teorije filma, sodeluje na festivalih pesniških, na simpozijih, ima samostojna predavanja in rad pride tudi na tako skromno zadevo, kot je naša. Poleg tega je tudi prevajalec, torej esejist, sem že povedal, in urednik. Mislim, zelo zanimivi so njegovi prav ti uvodni eseji v dela, ki jih je urednikoval. Namreč on ima neko posebno obliko, da je zelo senzibilen in ne bom rekel, no, najde, pač da zasluti, da so neke figure v našem prostoru, torej iz polja umetnosti, ki niso v soju žarometov in potem jih on osvetli. In tako najde, mislim, in v slovenskem okolju in v mednarodnem
nas senzibilizira za razne avtore, ki bi bili sicer nekoliko v ozadju. In s tem prehajam na bolj osebni del opisa njegove figure, torej tudi razni posebneži mu niso tuji, ki se tako ali drugače ukvarjajo z umetnostjo. In mislim, imam Vojka Gorjana, ki je zelo neznan, dobro, Jure Detela je bolj znan, ampak kakorkoli Miklavža odlikuje neka posebna, redko videna senzibilnost in to že od otroških let, to je posebej zanimivo. In v njegovem ustvarjanju in teoretiziranju je poln žara, poln neke zanosa, vznesenosti in potem je res unikaten. In ta zanos ga potem nosi daleč, to da se z vsem ne moremo strinjati, ampak to zdaj ni tema, da bomo govorili o umetnosti, pri kateri je, to je neko področje, kjer je on skrajno relevanten in čudovit sogovornik. In ne to predstavitev zaključim z osebnim spominom, namreč prvič sem se z njim pogovarjal o umetnosti pred več kot 20 leti. Jaz se na teoriji umetnosti absolutno nisem spoznal, tudi zdaj ni to moje močno področje, se z drugimi stvarmi bolj podrobno ukvarjam. In takrat sem jaz s ta pogovor z njim začel, to je bilo, ko smo bili v zgodnjih 20 letih, on je že delal magisterij, sem študiral filozofijo. Jaz sem ta pogovor v umetnosti začel z nekim strahom, spoštovanjem, ker sem vedel, da je on za svoje leta srhljivo izobražen. In sem nekako mislil, da morda jaz sploh ne bom na nivoju, da se bom pogovarjal z njim. Ta pogovor je bil presenetljivo gladek, smiseln in prijeten in za razliko od raznih teoretikov, takratnih študentov ali tudi že kaj več, ki so večkrat pri svojih teoretiziranjih se preveč zatekali v neke klišeje in strokovnjaščino in pretirano intelektualistične fraze, je bil pogovor z njim, ki je bil večji poznavalec kot vsi drugi, s katerimi sem govoril, je bil pogovor z njim tako enostaven in prijeden, ker je govoril o bistvenih stvarih, o stvarih samih. Zato je pač on res en čudovit sogovornik. In zdaj, da uvedemo v kasnejšo temo, ki bo pač vprašanje lepote, uvedemo z neko rahlo indiskretnostjo, torej z osebnim spominom. Torej, rekel sem, da je on izjemen v tem, da je že v ranem otroštvu bil senzibilen tudi za visoko umetnost, kar je precejšna posebnost. In sem nekje ga slišal pripovedovati, kako je bil vzhičen, kako ga je zanos prevzel, ko si je z očetom ogledoval baziliko v Poreču. In bih za uvod prosil, če lahko poveš o tvoji osebni izkušnji lepote. Namreč to sem pozabil podariti, da je smiselno, da se razpravlja o neki stvari v povezavi z osebno izkušnjo te stvari in da je izven tega debata vedno vprašanje, koliko je smiselno. Torej, če lahko za začetek o tej tvoji osebni izkušnji umetniške lepote v baziliki v Poreču, kaj se pregovoriš? Prav, ja, ne vem, kje si, lep pozdrav, kje si, zasledal, mogoče sem kje omenil? Mogoče si kje pisal, mogoče si na televiziji govoril, ali si mi pa osebno povedal, tega se pa več ne spominjal. No, to je sigurno en najlepših, se že zelo dolgo nisem bil tam, ampak en najlepši, meni osebno, najljubših cerkvah, zapravo. Ker jih poznam najprej ravno zaradi tega, ker sem res v tem, kako sem se rekel, 7-8 let sva začetal, me ne parka šla na počitnice zimske v Poreč in to mi je bilo res posebno veselje, tako da sva več ur si vsakič ogledvala to baziliko, ki je seveda po eni strani izjemno doživetje lepote, prav te v najbolj tem spiritualnem smislu, na različnih nivojih, še ta antična krati, prehod antike, pozne ta srednji vek, skratka antičnega, krščanskega, bizantinskega skupaj. Po drugi strani je zelo močno recimo to doživetje neke te historične časovne razplastenosti, ki je fantastična v tej baziliki, ker so te različne plasti, te mozaikov. Mi dva smo takrat to zelo tako na tak način, to Petričoljevo knjigo,
In tako sem se kasneje še vedno, kadar sem imel priliko, sem se blazno rad vračal v ta prostor, se tako velikrat se nisem, ampak ja, to je ena taka čudež. Ravno iz teh zgodnjih doživetij je potem tako posebno čudežne lepote doživetje. Ne? Tudi danes bi bila, če bi šel tja, bio prek tega še na posebno način, kaj se še neki spomin veže. Ne? Je pa to res pravzaprav pač na istem nivoju, ista kvaliteta mozaikov kot recimo Ravena, samo da pač Ravena je precej bolj znana v tem mednarodnem prostoru, ampak sigurno ne zaostajajo te poreški mozaiki. Sama cerkev je pa še celo bolj originalnem stanju, kot je večina cerkva v Raveni. Ne? Tako da je to res tudi eno najlepših izhodišč za doživljanje. In ni tako vsaj nekoč ni bila tako turistična, je prazna. Ja. No, bi torej nadaljeval pri tem občutku za senzibilnost in po tej potrebi osebnega razmerja za umetnino, za teoretiziranje o njej. Torej, pač nedvomno obstaja razlike v tem, koliko smo senzibilni za umetnost. Ne, nekaj je naravno dano, nekaj je pač predisponiranost. Potem pa seveda obstaja tudi kultivacija okusa, čeprav okus je že vprašljiva kategorija. Ampak rad bi te vprašal, v kakšni meri je po tvojem mnenju potrebno poznavanje tradicije in potrebna izobrazba, če želiš ustrezno dojemati neko umetnino in dojemati lepoto, do kakšne mere je kultivacija tega okusa s pomočjo izobrazbe o teoriji umetnosti potrebna za dojemanje lepote? Ja, to je kar kompleksno vprašanje, pravzaprav, ker se pač nanaša na različne nivoje, na različne, kako bi rekel, so določeni tipi lepote, za katere je res pač potrebna najbrž določena tudi kultiviranost, ne pa za lepoto kot tako, ali pa tudi ne bi rekel, da je tudi za doživetje neke izredno rafinirane lepote potrebna nujno neka izobrazba, akreditacija. Ne. Sigurno je pa, so neke plasti doživljanja, ki so pa s tem povezane. Oziroma tudi ta senzibilnost ni seveda nujno vezana na neko edukacijo predvsem, ali pa sigurno ni nekaj, kar bi temeljilo v njej. Ne. Tako da, zdaj seveda, sam pojem okusa je nekaj, kar, ne vem, kdaj v 18. stoletju recimo postane po nekako v centru govorjenja pravzaprav o lepem in to je seveda zdaj glede na predhodne stopne, to je že neka banalizacija, bilo gotovo, ne, da se tu nekaj okus, kot pač neka popolnoma subjektivna stvar, kar ti pač paše, kar ti ne, ne. Ta, recimo, umetniki, ki so delali, ne vem, v frazi v jeziku, oni so imeli lepoto za neko metafizično entiteto, ki se približuje za nekaj, kar obstaja absolutno, ne glede na pravzaprav, ne glede na tvoj osebni okus, ne. Nekaj, kar je že v samem kozmosu kot princip, ki ga usmerja, ki ga pač kot božje delovanje, ne, v tem smislu lepota, ne, tudi pri Dante, on pravi, ne vem, quella virtù che forma, pri tista moč, tista, ki je predloga, forma za gnezda, ne, skratka, to prepričanje, da je pravzaprav tudi vsa narava, vse oblike v naravi, da so delane po nekih arhetipskih, božanskih formah in da je pravzaprav tudi ta lepota divja na nek način umetna, ustvarjena, božansko ustvarjena. Ne? Zdaj, kako je bilo to vprašanje, skratka, so pa gotovo, mislim, so če obstaja kakšna umetnost, kjer pa vendar je potrebna izobrazba za to, da lepoto opaziš? Gotovo so, ne vem, določene
tradicije, določene tipi rafinirane lepote potrebujejo tradicijo, da so sploh proizvedeni zlasti. Ne? Recimo, če vzamemo kakšno japonsko, ki se je do skrajnosti, japonska stara tradicija, ki se je do skrajnosti posvetila ustvarjanje te rafinirane lepote, neko, ne vem, no gledališče, recimo, tukaj je seveda ogromno kodificiranega nota. Ne? Zdaj, mi seveda lepoto, tudi brez poznavanja tega jo lahko zaznamo tega, so da pa mnogi pomeni pa gotovo nedostopni, če ne vstopimo noter tudi skozi poznavanje. Ne? Ne vem, tam je pač določena gesta, ima kodificiranje v sebi ogromno pomeno, lahko določen zamah roke, celo pokrajino pričara in ima pač določene pomene nosi. Ne? Tako da, zlasti v pač takih kulturah, kjer je bila zelo močna ta tradicija, zavest v tradiciji, so se potem lahko bolj rafinirani pomeni tvorili s tem, ker pač je že nek majhen odmik, pomenil neko intervencijo, nek pogovor z vsem tistim in hkrati obrat. Skratka, na nek način je lahko manjša intervencija naredila večji pomenski učinek, kot sve, če ni nobene osnove, ničesar, potem pravzaprav je vse uprazne in so eni te bolj rafinirani učinki sploh nemogoči. Ne? Ne vem, v poeziji recimo je primer ene take zelo rafinirane tradicije, ravno, ne vem, italijanska poezija tam od 13. stoletja, ki je potem do 18. pravzaprav uporabila zelo omejen nabor sredstev, besedišča, verzov, v bistvu se tako rekel, samo dva verza uporabljata, enajsterec pa sedmerec, ne, in se skozi to je vzpostavljalo plasti, da se pravzaprav nek nov verz, ki ga napišeš, korespondira s tistimi starimi, in skozi to se je seveda tudi ena taka posebna senzibilnost za lepoto ustvarjala, ki je pač povezana s temi družbami, ki to gojijo, recimo današnji čas izrazito ne goji lepote, ja, v tem smislu, da se ne posavi umetnosti, ne? Tako da je pa to seveda povezano z mnogimi vlastnimi, z mnogo stvari se bere, so tudi različni tipi lepote. Ne? Je potem, ne vem, ta bretonovska, ko reče nadrealistična lepota, ki je krčevita lepota, kot edina možnost lepote v nekem modernem, hektičnem času, krčevita lepota. Ne? Nekom drugim je ta, ne vem, če v srednjem veku je definicija lepote pravzaprav nasprotna, pri, ne vem, Tomaša Kvinskem, ki ima recimo tri pogoje lepote, kako so, kaj so že integritas, celost, potem neka konsonancija, skladnost in klaritas, ne, neka jasnost, skratka nekaj, kar je predvsem v nasprotju z nekimi kasnejšimi obdobji, ki so iskale lepoto v diskarboničnem, čeprav je seveda po drugi strani ravno ta tip lepote, kot podaja ta definicija, enako odprt temu strašnemu, o katerem govori recimo Rilke v zvezi z lepoto, je to neka pravzaprav lahko celo še bolj, ne? Tako da tukaj je pravzaprav spet zanimivo in tukaj so seveda te tudi individualne senzibilnosti, če se vzame recimo, prej smo se pogovarjali, neka taka izrazito lepoten umetnik iz renesanse florentinske, Frangelico recimo, ne? Njega so v 19. stoletju so ga pravzaprav dojemali kot enega tazga, skoraj sladkega umetnika. Bellson je rekel, to je zvest cukr sveta, je v tej samostalno sredljega Marka. Recimo Plečnik, ko je prišel Plečnik tja, je videl Frangelica kot strašnega slikarja, kot slikarja te groze metafizične, te posledna sodba. Skratka je čutil to blazno silovitost in je seveda dost bolj bil prav s tem svojim razbiranjem. Ne? Tako da je v bistvu tisto, kaj je tako površinsko gledanje zelo zunanje, ne?
te umetniki so pravzaprav zmogli z neko formo, ki je bila taka zelo, bi rekel, spokojna, skladna, sporočati zelo strašne vsebine, pa tudi ravno v tej lepoti se pravzaprav pripričati nekim mejam, še bolj, ne? Ker to so pač en način je, da pač s takim zelo divjim, z neko brutaliteto, močno občutje zbudiš, ki se seveda več kot tega se to postopoma desenzibilizira, se manjša. Ena je pa ta nasprotnost, pravzaprav s to skrajno finočo, z neko, ki gre lahko tle, ki je lahko ostrejša. Ne? To je. Samo, če se za hip še zadrživa pri vprašanju okusa, glede na to, da danes precej velja nek estetski relativizem in subjektivizem, ko pač lahko karkoli velja za umetnost, ampak vendar se mi zdi, da bi se bilo smiselno obeh skrajnosti izogiba. Torej, eno je to, da se boš najbolj strinjal, da pač vsaka vulgarnost ne more, mislim, ni vsaki vulgarnosti v umetnosti, ni lepote in tu vsaj jaz, no, pač nisem pristaš tega, da pač so vsi okusi enakovredni. Ampak druga skrajnost pa je to, da vendarle pa opažamo, da nam določena klasična, lepa dela, za kjere se vsi strinjamo, da imajo neko kvaliteto in duhovno dimenzijo, pač da nimamo vsi enako radi vseh del. Torej, da ima pač en raj enega slikarja iz beneške renesanse, drug pa drugega, recimo. Ne. Torej, vendarle, okus ima neko vlogo. Torej, če ne pristajamo na popolni relativizem, da so vsi okusi enakovredni, ampak zanima me pa, kako bi ti opredelil to, iz česa izhaja ta osebna senzibilnost in, mislim, kakšno vlogo ima pri vrednotenju umetniškega dela to, da vendarle tisti, ki so senzibilni, da se pač razlikujejo. Da pri nekih konkretnih, zelo kvalitetnih avtorjih je pač enemu všeč bolj, drug pa manj. Ne? Ja, se to ni samo stvar okusa, ne? Pač stvar pač določene dojemljivosti, ampak bližine, tudi čisto se bližine, ja. Nek osebni moment je vendarle prisoten. Seveda, ne? Subjektivnost je na neke mere. Seveda, ne? Tudi pač popolnoma normalno, da so ti neke stvari, pač tudi glede na vsebine, ki so v teh delih, te nekaj bolj vznemirja kot nekoga drugega. Skratka, določene stvari so pa tudi seveda generalno povezane s tem okusom časa, recimo, če gledamo, kaj je bilo tudi, ko govorimo v zvezi s to umetnostjo, recimo starejšo, kaj je bilo, ne vem, v nekem prvi polovici 19. stoletja, tisto splošno, kar se je kot glavne avtore sploh, iz katerih se je delal izbor, postavljalo, ali pa recimo danes, in pa tudi v tem velika razlika, recimo nek Piero della Francesca, v tistem času sploh ni prišel v ta izbor, da bi koga zanimal, recimo, ne. Bi je, ne vem, Guido Reni, bil mnogo više, recimo, postavljen, ki je danes predvsem pozabljen slikar, pa mogoče po krivici, ne, je izjemen. Čeprav so ga, je tudi v 20. stoletju, recimo, Guido Reni, ogromno pomen za Mišimo, recimo, enega največjih ustvarjalcev, mislecev znotraj umetnosti lepote v 20. stoletju, spet iz japonske tradicije. Ampak tukaj gre pač to, kot pač pri knjigah, določene stvari, ki te ženejo, ki te določajo vsebine, ki se povezujejo. Vedno je, seveda ta osebna izkušnja je pač pravzaprav tudi pri razumevanju. Ne sem pri okusu, pri razumevanju, pravzaprav vedno zares razumeš v nekem drugem delu sem tisto, kar že vse veš, kar na nek način je sploh to pogoj, da nekaj dojameš, je to, ne? Oziroma, ali pa ti navadno ti ne da, pravzaprav neko delo ne prinese čist mnoga, ampak ti pravzaprav zavesti to, kar že veš, ali ne si. Tukaj pravzaprav se ta senzibilnost dogaja, ne? V glavnem. Tisto, kar ti je res, kar se te dotika. Ja. To si, ja, si res lepo povedal to zadnje, ja, da prebudi iskre, ki spijo v tebi nekaj. To je Dionizija Ropagit rekel, upam, da bojo moje besede prebudile
božji iskri, naredile plamen iz božjih iskri, ki že obstajajo v tebi, ko nekako je rekel. No, zdaj bi počasi prišli na glavno temo, bom pa nek kratek uvod naredil, v zvezi s tem bom prebral par tez iz Scrutonove knjige o lepoti, oziroma še prej bom nek krajši uvod naredil, nažalost vsega tega nisem mogel na pamet naučiti v zadnjem hipu, tako da bom malo prebral. Namreč, malo bom bral iz tvojega govora ob smrti Metke Krašavec, ker je pomenljiv za to temo. Tam, torej, napisal si take stavke. Njena aristokratska pojava je do konca ostala usklajena s svetom brezčasne lepote, onkraj življenja in smrti. In ta lepota, njej je bila ona zavezana v svoji umetnosti. Rekel si, potožila mi je nekoč, da danes lepota umetnosti ni več kategorija, da je zgnana v banalnost. Ona pa ni nikoli pristala na to banalizacijo. Svoja dela je hotela postaviti v razmerje do nesmrtne in nerojene lepote. In naprej, če je danes lepota razumljena kot nekaj banalnega, je ona našla lepoto celo tam, kjer so drugi našli samo banalnost. In bleščice na njenih slikah so postale prebliski absolutnega. V ženskih figurah je iskala odmev nadnaravne lepote. V času, ko se od umetnosti pričakuje sociologiziranje in intelektualiziranje, je bilo polje njene svobode nekje drugje. Bolj kot psihoanaliza sta jo zanimala neoplatonizem in hermetična tradicija, s čimer se je poistovetila. Mimo grede, Gorazd Kocijančič je v neki kritiki neke njene razstave, ki jo je sicer izjemno spoštljivo pisal in je pohvalil, ampak je pokazal prav, v kateri točki, kje se v njeni umetnosti kaže to, da je ona izhaja iz neoplatonizma in hermetične tradicije, ne pa iz krščanstva, ampak je bil zelo spoštljiv in pronicljiv v svoji običajni maniri. Skratka, to je zdaj uvod v glavno temo, ki se tiče tega, kako je danes lepota v veliki miri izgnana iz prevladujočih tokov umetnosti. In zdaj, naj mi bo dovoljena še mala nediskretnost, ampak ne bom zahteval nobenega odgovora od tebe. Namreč, te besede zvenijo kot ena, kako bi rekel, klasična metafizika. To zveni v skladu z platonizmom, z religiozno tradicijo, z raznimi herezijami, celo lahko z magičnim načinom gledanja. In pri čemer je, pač smo na eni strani mi, ki pač, kako bi rekel, izrekamo vero v svet onkraj in so tisti, ki to absolutno zanikujejo, medtem ko je Miklavž mnogo bolj zagoneten. In bi ga težko pozicioniral na eno ali na drugo strani, jaz absolutno ne bom tako nediskreten in ne bom tega vprašal, ne sem, da ne bom vprašal, celo za drego bi me spravljalo, če bi začel odgovarjati o tem, ker želim, da ostaneš unikaten v tej svoji poziciji in govoriš o anagoški funkciji lepote, ki vodi k božanskim sferam, ne da bi sploh povedal, kakšen je po tvojem mnenju ontološki status teh, kaj je z obstojem, na kakšen način obstojajo te sfere. Nekoč vem, da smo se o magiji pogovarjali v zvezi z nekim najnim skupnim prijateljem Ivanom Črničem in sem te malo spraševal, malo sem bil nediskreten in sem uspel zvedeti to, da ti verjameš, da magija resnično deluje. Sem takrat dojel, da to je že neka meja, prek katere pa več ne bom šel in bi mene zdaj nelagodje spravljal, če bi. Torej, o vsem tem se bo zdaj govorilo brez kakršnega koli spraševanja o pozicioniranosti do ontološkega statusa večne, nadčutne, nesmrtne lepote, o kateri govori najbolj čudovite besede, mislim, bolj čudovite kot marsikdo izmed nas, ki pač se deklariramo kot verujoči v nadčutne sfere. No, kakorkoli, in torej, nadaljujemo torej za Scrutonom. Zdaj je zgolj kratek povzetek Scrutona, kar bo uvod v več vprašanj. To je pa zdaj nekako prehajamo k glavni temi. Namreč Scruton pravi, da se sodobna umetnost lepoti izogiba, da razume lepoto kot nekaj sladkobnega, kot eskapizem, beg od resničnosti,
be kot resničnih nalog, da je varljiva, da je nasprotna poslanstvu sodobne umetnosti, ki naj šokira in prebudi in se posveti, torej naj razsvetli neprijetno resnico našega stanja. In pravi skrutom, ne, da je za našo dobo značilna profanacija, ignoriranje višjih sfer. Torej, točno to, kar Miklavž ne počne, ne, tako prav enfatično. Ne. In pravi skruto, ne, da je prisotna želja po kvarjenju lepote, vulgarnost, desakracija, profanacija. Mimo glede pravi skruto, ne, da je občutek za lepoto zelo blizu religioznemu občutku, kajti občutek za lepoto izhaja iz ponižnega občutka nekega življenja, ki je življenje nepopolnosti, hkrati pa se približuje enotnosti, torej hrepeni po enotnosti s transcendenco. In pravi skruton, zdaj s tem ni nujno, da se strinjamo, kako pravi skruton, umetnost je na pragu transcendence, kaže prek tega sveta, prek naključnih in nepovezanih reči, k drugi sferi, kjer je človeško življenje obdano z čustveno logiko, ki napravlja trpljenje plemenito in vredno. Kdor je pozoren na lepoto, ni brez koncepta odrešitve. In potem se on precej posveti temu pojmu trpljenja, ki postane nekaj plemenitega in to povezuje z lepoto, zdaj to mislim, da ne bo časa, da bi to razdelali, ampak skratka, zdaj smo pri glavnem. Skruton piše, zdaj smo bližo tvoji temi, piše o modernizmu. Ne? Piše namreč Skruton, da je modernizem, kjer se nam morda zdi, da je lepota odsotna. Pravi Skruton, ne, da je modernizem želel ravno obnoviti tradicijo, ponovno združiti duhovni cilj tradicije s sodobno umetnostjo in da je modernizem v bistvu bil iskanje ortodoksije. To me pač spominja, Miklavž, kar si mi pred dvema dnevama rekel, da je ruska avantgarda, ki je iskala iz simbolizma, pač je ustvarjala iz iste energije kot tradicija. Da je ta lepota bila energija ustvarjene te ruske avantgarde, kljub temu, da ni udejanjala same lepote. Zdaj, o tem bi lahko ti predvsem bolj subtilno govoril, ampak glavno govorila sva o tem Greenbergu, ne? O tem modernističnem obratu, ki se upre starim konvencijam, Skruton pravi, zato se je po Greenbergu, torej se modernizem upre starim konvencijam, ker se je v starim figurali, ki naselil kič. In pravi Skruton, prava umetnost nagovarja našo višjo naravo, ne? Medtem ko kič pa na eni strani in profanacija pa sta umik od višjega življenja in zavračanje glavnega znamenja višjega življenja, to je lepota. Sedaj pa pač prehajamo na, torej, namreč, to je še treba povedati, da je pa en paradoks. Ne? Paradoks je v tem, da je prav to prizadevanje, ki je vodilo prizadevanje modernizma, ki je bilo usmerjeno proti kiču, ker je kič v nasprotju s bistvom lepote, prav to modernistično prizadevanje je pa potem v naslednjih desetletjih pripeljalo do kulta nihilizma, do vulgarizacije, do desakracije. Zdaj, v zvezi s tem pa se odpirajo glavna vprašanja za tebe, ki jih je res mnogo, zdaj se moramo malo omejiti, seveda. Zdaj, Kiča se bova kasneje lotila, jaz bi za začetek te vprašal zelo enostavno, v kakšni meri se ti strinjaš s to Skrutonovo opredelitvijo in kako ti razumeš to vlogo lepote v avantgardi in kako razumeš odsotnost lepote v sodobni umetnosti? Ja, to je bilo zdaj res kar precej. Vem. Preveč je zelo. Tako da vezo tu zelo različne smeri, nekatere skratka... Vse bova bolj konkretno, vse bova zdaj še ene dobre pol ure, bova bolj konkretno. Ja. Še več, tri četrt ure. Sigurno si je, mislim, vsi te prviš modernizem in avantgarde sta pravzaprav dva pojma, ki sta precej različna med sabo, tudi precej različna prizadevanja pravzaprav, ne, avantgarda pravzaprav že malo tudi sam pojem modernosti problematizira, pravzaprav hoče biti nekako onkraj modernosti in je hipermoderna s tem, da bi nekako preskočila modernost, tako da je celo v konfliktu lahko z modernizmom, lahko je pa seveda na nek način je pa del njegov, ne, tako, zdaj, kolikor to postavimo.
Zagotovo pa drži to, da kar pogosto se premalo upošteva v določenih obravnavanjih avantgarde, recimo ruske, da je ta vez s stvarmi, od katerih se je odvrnila, pravzaprav mnogo globlja, pravzaprav simbolističen kontekst. In vsi te tudi seveda druge, tudi te stare tradicije, da je pri Maleviču je zelo močna ta ikonsko slikarstvo, recimo prav ta tradicija stare ruske umetnosti, ne, skratka je neko povezovanje tega hipermodernega in zelo davnega, poskus pravzaprav s to hipermodernostjo se dotakniti nečesa davnega. Ne. Čeprav gre recimo pri avantgardi, v glavnem ne gre toliko za iskanje lepote, gre bolj za iskanje neke energije, nekega delovanja. Zdaj, vprašanje tukaj je pa, kako pravzaprav v odnosu do tega lepoto dojemamo. Recimo za Srečka Kosovela, ki je tudi v enem segmentu svojega opusa povezan z avantgardom. On piše recimo o doživljanju lepote, da je doživljanje lepote drugačno kot doživljanje drugih stvari, drugih nekih občutij v tem, da je že samo po sebi vedno neko aktivnost, skratka, da je neko delovanje, kar je zelo drugačno od recimo neke Kantove opredelitve. Ne? Prav ta aktivnost že v samem bistvu te lepote za Srečka Kosovela, naprimer. In tudi za Kosovel svojo definicijo lepote povezuje z nekim etičnim hotenjem. Zanje pravzaprav ta lepota že neka etična kategorija. In to seveda v tej visokomodernistični opredelitvi lepote, kot je Grinbergova, gre ravno za to. In v imenu tega, v imenu neke pravzaprav poistovetenja lepote z etiko, kar lahko seveda potem povežemo s platonistično tradicijo in tako naprej, on zavrne kič kot nekaj tistega, kar pravzaprav se temu poskuša neko zunanjo lepotnost brez nekega odnosa do resnice pravzaprav na nek prazen način obnavlja. Čeprav seveda, prej, ko si omenil Metko Krašovc, je zelo zanimivo, Metka Krašovc na nek način ona se je pa pravzaprav ravno z drugega pola loteva. Ona je pa ravno v tem pravzaprav iskanju svoje lepote se ni bala, pravzaprav zelo zavestno je včasih šla po meji tega kiča. Ne? Je tudi včas v kakšnem segmentu opusa, tudi seveda van lahko bi rekel, z nekih segmentov tudi zapadna, čeprav seveda neka osnovna, ampak to je bila zavestna spet njena drža, njena, o kateri tudi sama govori, je prav hotela iti tudi po tem ropu, skratka ni hotela, se je tudi zdel recimo ta modernistična zapoved etike, umetnosti, se je zdela taka prisilna recimo. Ne? Ona je poskušala z eno tako drugo subtilnostjo, odprtostjo pravzaprav za neko drugačno dojemanje se tega lotevati. Si gotovo, njena aspiracija je v bistvu taka platonistična, je pa seveda spet ravno njen opus kaže, kako je pravzaprav seveda to težko vedno doseči. Ne? Se mi zdi, da je pri njenem opusu zelo jasna ta izhodišče, ki ga želi doseči, potem pa se mi zdi, da je zelo različno v različnih segmentih njenega opusa. Ne? Skratka je, in tukaj so zanimive seveda ta vprašanja, ker ta Grinbergove postulate so pogosto zelo ne take vulgarne, banalne načine razumeli. Tudi Grinberg sam pravzaprav je podajal neke momente za to. Tudi ta njegova etika, seveda Grinbergova, ni bila platonistična, duhovna, bila izrazito v bistvu bolj politično določena, on je bil pač nek trockist pravzaprav v tem zgodnem obdobju, ko je pisal ta esej Avantgarda in kič, ne? Ki je seveda potem usmerjen po drugi strani tudi proti temu stalinističnemu pojmovanju umetnosti na levici. Ne? Skratka, ta Grinbergov esej se pozicionira v tedanjem sporu na levici v 30-ih letih, konc 30-ih let, ne? Kjer prihaja pravzaprav na velikem delu te levice za to prosovjetsko umetnost,
ki jo ima Grinberg recimo za kič, ne, ta figuralika, neka poskušanje neke lepotnosti, ki bo dala, ki je imela sveto zelo, zelo veliko intelektualno močan koncept zade. Ne, da so bili pač te koncepti, da neka taka skladnost, lepotnost povečuje energijo. Ne. To je bil recimo en skupni imenovalec pravzaprav enih mnogih segmentov te umetnosti 30-ih let, ki so bili kasnej iz takih ali drugih razlogov pravzaprav obsojeni, vrženi nekak ven iz te prave zgodovine umetnosti, ki so bili pa zelo močni. Ne? Po eni strani ta socialistični realizem sovjetskega tipa, ki se ga danes malo bolj raziskuje, po drugi strani tudi seveda ta nacikunst in tako naprej, ki je imela tudi pravzaprav dosti rodna izhodišča v tem energetskem pogovarju, ampak energetskem na banalen način. Ne na ta duhovni, ampak na res ta bolj malo nižji. Ne? Tako da, kar se tiče tega skrutene v knjige o lepoti, te nisem prav, se mi zdi pa seveda ta njegova temeljna teza, da je pravzaprav pomembna ta neka prostorska, bi rekel, razdelitev višjega, nižjega, da ko to umanka, pravzaprav se izmakne marsikaj, se pravzaprav izmakne možnost zajeti neko celoto stvari. Ne? Pravzaprav je ravno ta gledanje, ki gleda skozi perspektivo višjega in nižjega, pravzaprav zmore dosti več integrirati vase realnosti, kot to ukinemo. Ne? To je zelo zanimiv pravzaprav paradoks, ker nekako mislimo, da ne vem, ravno v imenu neke enakosti, sprejemanja, ukinemo to, ampak dejansko je, tako kot, če vzamemo, ne vem, pojem hierarhije, je pojem, ki seveda ima danes v glavnem te negativne prizvoke, nekaj podrejanja vojske, ampak pravzaprav etimološko je, to je pač oblast svetega, vlada vina svetega, ampak pojavil se pojem hierarhija pravzaprav prvič, koliko vem, bil nisem repagitom, a ni tako? Ja, vsekako se tam precej pojavlja. Kaj se pojavlja ta pojem? Ne? Mislim, da pravzaprav ni prej, saj ni, skratka, ena prva taka pojavitev res pomembna tega pojmanja, to skratka, ne neka vojaška zadeva, ampak ravno en način, kako pravzaprav o stvarih, ki se najbolj izmikajo temu, da bi jih lahko zajeli s pojmovnimi, tudi estetskimi, s katerimi koli kategorijami pravzaprav govori. Skratka, on vzpostavi ta pojem hierarhije ravno zato, da lahko to, kar se najbolj izmika in pravzaprav vse lahko postavi potem v odnos do tega, ne? Tudi prek teh apofatičnih metafor, recimo, vse lahko v odnos do absolutnega vzpostavi, ali pa Dante, recimo, ne? Če vzamemo njegovo božansko komedijo, ki je najbolj veliko hierarhično strukturirana celota, kozmosa, tam pride vse noter, on lahko vse, tudi najbolj te akcidentalne momente, realnosti svojega časa, drobne, na videz nepovezane, jih postavi v ta kontekst, ravno ko ima ta okvir. Ne? Tako da, v bistvu, ravno z izgubo tega, pravzaprav, veliki deli, velik problem sodobne umetnosti, pravzaprav, ravno tega, da je po eni strani hoče biti zelo vključujoča, ogromno, po drugi strani pa ogromni segmenti realnosti, pravzaprav, ostanejo zunaj. Dost večji segmenti realnosti, po mojem, ostajajo zunaj dosega umetnosti danes, z ideologijo sodobne umetnosti, kot pa recimo z eno Danteovsko pogledom. To je zanimivo, to so taki paradoksi pravzaprav. In kako ti razumeš to odsotnost lepote v sodobni umetnosti? Ne moram reči, da ni lepota v sodobni umetnosti. To prevladujočih tokovih. Prevladujočih tokovih sigurno lepota ni nek cilj, ki bi se jo iskala. Ja, ja. O tem je govorila Metka Krašovac. Zakaj misliš, da je prišlo do tega in kakšen ima vpliv to na splošno? Ja, se sprašuje postopno zaradi tega... A je to res, kot Skruden pravi, da je to pač posledica tega modernizma, ki je potem želi
Lepota je pač pojmovana, ja, kot nekaj, kar olepšuje, kar se hoče izogniti, skratka, gre za pojmovanje lepote kot nečesa, kar poskuša stvari omiliti se, izogniti soočenju z neko direktnostjo te realnosti, ne, in potem ta odsotnost lepote naj bi pravzaprav to bolj omogočila. Je pa lahko seveda vprašanje, ker lahko vidimo stvari tudi obratno, ne, to je pač povezano tudi s katerim svet imamo pravzaprav za bolj resničen, ki si prej v metafiziki pa dogovor, vse te stare civilizacije, kulture so imele pravzaprav kot ta svet vsakdanjosti, materialnosti, so ga imele kot manj resničen svet od sveta idej, v katerega sodi tudi metafizična opakovana lepota, ne? Kar je po svoje, pravzaprav zdaj živimo pač v svetu, kjer se nam zdi, kjer so te prevladujoče vrednote drugačne, ampak pravzaprav je zelo nenavadno, da se postavi temu materialnemu svetu večja resničnost kot svetu idej, ne? Ker je pač evidentno to svet, ki ni v tem smislu absolutno resničen, so stvari minljive, zginjajo, skratka, ne? Ja, samo eno malenko, ja. Če lahko, da se včasih pozabljamo, da je naš čas relativno kratek v tej svoji posebnosti, tako, ja. V primerjavi z vsemi dolgimi obdobji, kjer je bilo popolnoma drugače. Tako, mi danes jemljamo nekaj samoumevnega. Tako, ja. Zanimivo je, da je Cvetan Todorov, neki, kaj je bil, strukturalist, francozi, levičar. Da je nekoč povedal tako, kot pač so v neki družbi govorili o ateizmu kot o nečem najbolj samoumevnem. In on je rekel tako, mislim, seveda sem ateist, ampak da se moramo zavedati, da smo mi posebnost. Yeah. Ne samo gledano zgodovinsko, ampak tudi gledano danes. Če gledamo milijarde ljudi na svetu, ne, da je to pač neka vase zagledanost neke male sfere, po evropskih salonih, da tako rečem, primerjavi z milijardami Afričanov in Azijcev in Južnoameričanov. Torej, naš čas pojmovanja, zametovanja lepote je relativno kratek. To smo mi mogoče zgodovinsko gledali na provinca in je... Ja, da je dvomno. Kako se pojmuje pravzaprav naš čas, ne? To je zelo, ne vem, Lacan je rekel, da ta... Naš čas bo pojmovan kot mračen čas v prihodnosti, ne? Ne kot nek čas razsvetljenja in tako naprej, ampak kot izrazito obskurantističen, mračen, čuden, devianten. Čeprav pa seveda je tudi, kaj je resnica v nekem času, je to spet povezano. Točno so tudi določeni pojavi, ne? Kaj imamo mi pač za relevantno o našem času, mogoče da reče, čez nekaj stoletij bodo popolnoma drugi pojavi videni kot ključni za naš čas, ampak kot pojavi, ki se nam zdijo nasproti, a se bodo zdeli del istega in tako naprej, ne? No, vse jaz tudi ne bi rekel, da smo mi provinca, nam reče, da je Boha iz tu mitel, barcov, god, torej, v vsakem momentu gre za eksistencialno pozicijo posameznika, ki je vedno neposredno pred dejstvom svoje skladnosti. No, ampak jaz bi še malo o kiču rekel. Namreč, Scruton pravi, kič lahko takoj prepoznamo, vendar ga težko definiramo. In on potem zelo nemilo piše o kiču. Torej, v tem mere, da se jaz ne bi povsem strinjal z njim, kaj ti jaz prvič... Dobro, so stvari, za kjeri res lahko tako rečeš, da je kič, so pa stvari, ki so na meji, oziroma so stvari, kjer pa rečeš, da vendarle je kič, ampak nekako deluje na človeka, ne? V dobrem smislu lahko tudi. In me zanima, po tvojem poznavanju te zgodovine umetnosti, a je kič zgolj slab, a se lahko točno pove, kje je meja kiča in kje se začne to, ta slabi učinek, da pač odvrača od lepote. Ja, to je... A je v kiču v nekih kontekstih lahko tudi nekaj, kjer pač opazovalca, konzumenta, v konzumentu, ki je poln hrepenenja po lepoti, pač lahko kiču zgodi neko zamaknjenje, če je pač ta opazovalec subjektivno tako predisponiran, po mojem. Seveda lahko, po mojem, ja. Se so tudi različni momenti kiča, ali pa tudi skozi neko
druga časovna obdobja začenjamo drugač pojmovati, recimo. To so, pač, ta definicija kiča je po eni strani ima eno jedro ima vse etično, recimo, ne? Pač, tako kot reče Oscar Wilde, vem, za sentimentalnost, da je to, ne vem, neka poskušanje, tako da pač poskušaš neka lepa čustva gojiti na račun, brez povezave z realnostjo, ja, celo na račun pravzaprav nekega eksploatativnega odnosa do realnosti, ne? Skratka, da nočeš videti stvari, skratka, da se nekaj ne odpira, ampak da se pravzaprav prikriva z neko tako zunanjo prazno lepotnostjo, še prav po drugi strani, pa sve stvari spet niso tako preproste, so lahko stvari, ki so, ne vem, tudi v umetnostni zgodovini, ne vem, dolg čas je, da je secesija veljala za kiče, recimo, mislim, to so tako zelo, te stvari so zelo lahko tudi moralistične ali pa tako postavljene, ne? Tako postavljene je tudi odvisno od končne senzibilnosti, s katero to gledaš, ne? Tudi eni celi pojavi tudi znotraj, recimo, pač, kič je pač povezan tudi s tem, kako delo je pač povezan tudi s tem socialnim, da pač kako se neka visoka sfera razmeji od neke popularne, nižje in tako naprej. Ker recimo, ves čas, če se gleda, ne vem, od Remboja naprej, recimo, se opaja, on reče, ne, so načvali tiste, ne vem, idiotske slike, razne, skratka, pogrošne stvari, na vide se, v katerih se da pravzaprav odkrivati spet eno posebno lepoto. Ja, iz njih, ne, pa se že spet tam, od te senzibilnosti, ki, ne, skratka, lahko je pa v končencu tudi kakšne stvari, ki velajo, ki so zelo visoko postavljene, umetnostni zgodovini, pa pravzaprav mogoče jih bomo videli kasneje kot kič in tako naprej. To so dobro govoriti o konkretnih tekstih, čas nekonečno. Ampak to, ne, je... So pa zanimivo. Se ne da jasne. Je pa zelo zanimivo, to sem nedavno, sem je tako zanimiv, zelo zanimiv pojav v zvezi s tem, ravno s to mejo kiča, srečal, pravzaprav sem zbral, kako je že bila ta skupina, ena skupina srbska, umetniška, kako so se že imenovali, se tudi ne spomnim, ampak to so bili razni te Olga Ivanicka, Leoničejka, skratka, umetniki vizualni, ki so se družili tudi z temi pesniki, pisatelji, recimo Danilo Kiš je bil v teh izjemni pisatelji, bil v teh krogih, no in eden od njih je bil Leonid Šejka, ki je bil nekaj časa poročen z Marijo Čudino, pesnico hrvaško, zelo pomembno. In sem bral knjigo o tem Marije Čudine o Leonidi Šejki, tukaj je zelo zanimivo. Te slike, to so sve, spet je sociološko, to zelo zanimivo, to so 50-ta leta v Jugoslaviji in je seveda že zgodovinsko pomembno, ko je pač prelom po tem socialističnem realizmu, poskušanje vzpostavljanja nekega stika z neko večnostno lepoto, z nekimi drugimi prostori, z neko metafiziko. Po drugi strani, večji del te produkcije je strahotno kičast, pravzaprav, ko gledali ste slike, so pravzaprav precej grozne. Ampak Marija Čudina, potem s to svojo senzibilnostjo, ki je sveda tudi osebna senzibilnost do tega človeka, napiše tako čudovito knjigo o teh slikah, kako bi rekel, da jih transformira že svoje gledanje. Ampak seveda ona je ljubila tega človeka, čeprav je človeka pustil in tako da prej, ona je ljubila nekaj. To skratka res pisano z absolutno ljubeznjo do tega človeka in transformira, dejansko transformira to njegovo delo. Mogoče še ne bi v reprodukciji bi mislil, wow, potem je že produkcije, si je ležeš, no sej, ne, ampak skratka to je pa potem že neka... In o tem je pa Metka Krašec pravzaprav zelo lepo stvar pripovedovala, pravzaprav o nekem odnosu, ki je lahko da lepote, prav povezan s tem, ko si prej govoril z nekim takim čudenjem ali pa nekim sprejemanjem, ne, s nekim sprejemajočim odnosom. Metka Krašec je pripovedovala lepo anegdote o Gabrielu Stupici, kako so bili z njim nekje na nekim, ko je bila še študentka, so bili z njim na neki ekskurziji, pač ko so hodili po nekih tujih galerijah in tako je pač on je hodila biti, ne vem, pametna, tako je nekje.
tako pač zmrdovala se je pač tam neko sliko, ki je bilo. Pa je pa Gabriel Stupica je pa rekel, ja, ampak gledaj, poglede pa tole, pa je pokazal en detalj, ne, in tudi na neki sliki, ki je pravzaprav si je lahko zelo hitro tako odpravil, pa nekaj čudovitega našel, ne. In v tem smislu mi je zelo všeč misel Kandinskega, ki je rekel, odnosi do umetnosti, vedno je boljš imeti neki, če se že modliš, je boljše imeti neki mrtvega za živo, kot pa neki živega za mrtvega. Ne? To je res. Ne? Tako da tudi to odkrivanje pravzaprav je marsikje mogoče odkriti in mogoče s tem potem tudi transformiraš, daš nek drug pomen tem stvarem, gotovo daš nek drug pomen, recimo neko delo skozi recepcijo pravzaprav vse tudi transformira. Tukaj je en zelo lep, zdaj v sodobni umetnosti, en moment, ki mi je po svoje zelo zanimiv, je tale Goran Đorđević, znani ta srpski slikar, ne? On je taki konceptualni umetnik, poznate najbrž. Trnem ga imam vedno na sumu pravzaprav. On je naslikal v svojih tam 60-ih letih, ne? Naslikal je na tako sliko, ker po vseh kriterijih pač te slikarstva, pač je grozen kič bi bil za marsikoga, tako patetična. Hotel je neko sporočilo, neki glasniki apokalipse, neke lobanje, ni lepota, je taka bolj strašna, malo kao pseudonadrealizem, ampak taka slika, ki pač zgodovina umetnosti bi se zmrdila eno. Ampak Goran Đorđević je potem vse konceptualni umetnik in potem je pa raziskoval, ne? Raziskoval je te odnose, kako bi rekel, kopija, originalna vrednost, vrednote in tako naprej. Znan je tudi potem je delal kopije, slabe kopije Maljevićevih slik in jih razstavil kot Maljevićeva dela, da je pač problematiziral umetnostni sistem, recepcija, valorizacija in tako naprej, ampak seveda on je seveda poskrbel tudi za to sliko, najbolj znano je delal potem kopije, ne? Je dal znano veliko nekomu cenemu umetniku narediti kopijo te svoje kao slabe slike. In potem, ker je delo tega, je ta kopija več vredna kot original. Skratka, ogromno je tematiziral te slike, naredil 100 kopij te slike in je seveda s tem konceptualne probleme izpostavljal, razmerje vrednotenja, kopije, originala, valorizacije, ampak jaz ga vam seveda na sumu, da je pa vendarle on skozi vse to pravzaprav mu je uspelo plasirati v zgodovino umetnosti to svojo patetično sliko, v bistvu, kako bi enko sporočilo te slike. Jaz ga vam nasumim, da je to njegova strategija, kako nekaj, kar reči, da bi se vsak zmrdnil, to narediti, skratka, to ustrajanje. V tem mi je všeč. Čeprav on drugače govori o tem opusu, ampak jaz ga tako vidim. Ne? Včasih so neke take stvari. Richard Wagner je bil primer tazga umetnika, ki je na ta način plasiral svoje stvari. On je napisal, on je, ne vem, pri 12 letih napisal igro Leutbald in Adelaida, eno tako, kako bi rekel, po vseh kriterijih strahotno brez okusa stvar, mislim, tako brez kontra vseh tem osnovne umetnosti, pokazal je, ne vem, najprej svojemu stricu, neki ponosno, češ pod vašem vplivom za pustu šolo, pa zdaj to napisal, ne, vsi so se prijeli, zagrali, vse je bilo grozno, taka eksces, mislim, tako res je tako štara. Potem se pa Wagner mladi rekel, ja, ne razumejo, nekaj manjka, očitno manjka še glasba. In se je šel potem za to učiti muske, da bo zdaj to komponiral. In na nek način, ne, zdaj se vrati se, ampak na nek način je pravzaprav bo uspelo plasirati to svojo vizijo. Na nek način je vstel zelo zvest tej svoji zgodbi viziji skozi. Ampak je seveda spremenil senzibilnost občinstva ljudi, ki so ga na koncu, so njegovo to vizijo sprejeli, vsak drug seveda normalni človek bi že, ko bi mu doma rekel, ne vem, gledaj, to si nor, to je grozen, to bi ga to odvrnilo, ne, ga ni odvrnilo, ne, skratka, ta moment tega ustrajanja umetnosti je zanimiv, tako da tudi skozi en problem pri sodobni umetnosti je to pravzaprav en velik paradoks. Sodobna umetnost praviloma se z neko materialistično teorijo umetnosti definira, po drugi strani pa sve največje nasprotje tega, ker pač v bistvu materialistične teorije je, da pač
ni tvoja izjava identična, ne vem, vsebina tvoje izjave ni nujno, ni identična s tvojo intenco ali pa s tem. Medtem ko sodobno umetnost pravzaprav izhaja, ideologija sodobno umetnost izhaja pravzaprav iz tega poistovetenja, ne? Da je pravzaprav delo to, kar ti v njem rečeš, na nek način, dejansko, ne? Ampak seveda, seveda ni temu tako, ne? In tudi, tako da tudi neka deklarativna odpoved lepoti seveda se še ne izogne lepoti, ne? To ne pomeni. Lepoti se pravzaprav na nek način je seveda težko doseči, na drug način je pa težko se ji izogni, ne? Lepota pravzaprav prihaja povsod, ne? In dobro, zdaj, Metka Krašovc je bila seveda tukaj spet zelo, zelo zanimiva, ne? Ona govorila spet o eni izkušnji. On je pisal en čudovit tekst o umetnosti, svojo, v bistvu, autobiografijo, ki je noter res tako zelo lepe izkušnje. On je govoril, kako bi rekel, da čist taka fizikalna, ki pa sve je spet delno duhovno, ker je pač, da ti sploh prideš na nekaj višine, več tisoč metrov, je že neka predstavitev potrebna, ne samo fizična. Kako je, ne vem, nekih visokih, temu Peruju, ki so govorili, da je doživela, ne vem, da vladna plastična vrečka, žari bolj kot Matis, ne? To je zanimivo, recimo, ne? Skratka, zdaj seveda ni nujno, da je tudi za druge tako žarela tista vrečka, ne? To je povezano z neko njeno specifično... Ja, senzibilnost, njeno recepcija, vse v tem sem te spraševal, ne? Namreč, torej v nekem smislu praviš, da danes ne bi bilo umetniško delo tisto, kar umetnik zatrdi o njem, ne? Ampak, torej, kaj če umetniško delo ni dovrženo, ko izide iz rok umetnika, ampak svojo polnost dosežeže šele pri konzumentu, pri recepciji in je v tem primeru možno, da pač tudi neka dela, govorila so o kiču ali pa dela, ki so kakorkoli lahko problematična, pač v nekem konzumentu tega umetniškega dela, pač ki, v katerem je veliko hrepenenje, po lepoti recimo, da pač nego brodijo nek sat v njem, če njegovo hrepenenje po lepoti tako veliko. Razumeš, da ni umetniško delo dovršeno, ampak da pač dobi svojo dovršitev v recepciji. Vedno ga dobiva v recepciji, ne? Vedno pravzaprav se ga kreira, tako da se ravno to, recimo ta poanta, te Kosovelove misli, ko on reče, ne vem, da je doživljena lepota pravzaprav aktivno občutje, ne? V bistvu ravno ta, na nek način. Doživljanje umetnine je pravzaprav kreativno dejanje, ne? To gotovo, ne? Vse... Še eno, en drobec bi omenil, preden gremo k zadnjim metafizičnim temam, namreč neka malenkost je, s katero bomo jezili Scrutona in Vrlega Andreja, to je popularna kultura, ne? Namreč zanimivo je to, da o tem Scruton pravzaprav nič ne piše in očitno on nizko ceni popularno kulturo, ampak nekaj je zanimivega, ne, da je pravzaprav ostalo spregledano, da je bila popularna kultura v 22. polovici 20. stoletja pravzaprav azil lepote. Da je mnoga tako imenovana visoka umetnost, kjer so prevladovali razni intelektualizmi vseh vrst in ki so bili dostkrat omejeni na neke male, samozadostne šole, kroge, bodi si v glasbi, bodi si v slikarstvu, bodi si v besedni umetnosti, ampak da je v popularni umetnosti druge polovice 20. stoletja je pa nekako se lepota bohotila. Ta najbolj preprosta, ki je spominjana na ljudsko umetnost v nekem oziru, na preprosta, neposredna ljubkost, ki neposredno deluje na človeka, hočeš, nočeš. Me zanima samo, če imaš kakšen komentar. Pa tudi zelo sofisticirana. Hkrati se je to tudi oplajalo. Tudi se je tudi skozi... Mogoče ravno potem... Ja, znam, najmejna moč. Prej se je to bolj povezovalo. Recimo, ne vem, Maname je urejal revijo o modi, pisal o modi. Recimo, je bil to en moment, ki je zelo vstopil. Recimo, danes je to bolj ločeno. Danes imaš čudovite lepote, recimo, v... Dost več imaš lepote v modi, kar v večini sodobne umetnosti, ali pa iskanja lepote, ne? Tako na ta način. Ja pa zdaj zanimam, na kakšen način se to potem lahko spet poveže. Zdaj, v nekih obdobjih se je, so te stvari, ker te stvari so sve spet deljene
realnosti. Ne? En problem je, da si mogoče ravno seveda umetnost v imenu seveda spet nekih etičnih postulatov, si je lahko prepovedala dostop vase in celim območjem realnosti. Ne? In potem so seveda razne ta... čeprav to vedno pravzaprav potuje, ne? To vedno potuje, pravzaprav umetnost je pač en prostor, v katerega vstopajo se na različne načine vzpostavlja v določenih časih do različnih segmentov realnosti in tudi do drugih praks, ki so pač zunaj, ne? Pravzaprav določene stvari, ki so pravzaprav ves čas prisotne v različnih sferah, ampak zdaj umetno se fokusira na neke stvari bolj v enem času, na neke manj, recimo, ne vem, tudi, če se znamo, ne vem, Maleviča podobje, recimo, ne vem, nek črni kvadrat, recimo, je nekaj, kar kot slika, kot način vizualizacije postane mogoče pač z avantgardo, ampak recimo, obstajajo pa, ne vem, ki mi najdemo kot podobo, skratka, mnogi načini vizualizacije, ki se pa znotraj umetnosti v določenih obdobjih se nanje fokusira, se obstajajo že prej v nekih drugih sferah in nekako potujejo te stvari. Zdaj, v zvezi z lepoto ali pa s tem prehajanjem do realnosti je zelo zanimivo, o tem je Hans Bielfink recimo veliko pisal, ta umetnost 13. stoletja, s katero sem se precej, oziroma 14. stoletja italijanskega, ne, tam so bile slike dejansko narejene kot nek prostornega srečanja z nekim svetom, ki lahko celo mišljeno je bilo, ali pa zaželeno je bilo, ali pa žene, da bi slika omogočila, da se ti nek drug svet približa. Skratka, vizije so se pogosto, ne, svetnikom so se pogosto vizije generirale ob slikah, ne? Ali pa, to ni bilo sve povezano, to je bilo lahko povezano z lepoto, ker je šlo za ta Marin podoba, ali pa to strpljenjem, ne? S tem fizičnim učinkom podobe, ne? Ki pa seveda spet aestezis kot čutno dojemanje, recimo, ne vem, nek tak pojav, kot je stigmatizacija, ki je nek pojav prav fizično na telesu, se je zgodil prvič ob teh kročni pinte. Mislim, v povezavi pravzaprav s tem upodabljanjem križa, z meditacijo, kontemplacijo križanja Kristusa, obstajajo teksti italijanskih stiskega časa, ker prav govori o tem, kako se ta fizična bolečina pravzaprav generira ob kontemplaciji neke slike. Ne? Skratka, in tukaj je zdaj spet to čutno delovanje podobe, da zdaj sve ta estetika, aestezis je širši, je pač čutno delovanje kot tako, ne? In zdaj, kako se zdaj ta lepotni del, tudi kako se ga definira, ne? Pravzaprav je ta lepota je vedno zelo enigmatična, ne? Zelo pogosto se pravzaprav z tudi je kot zastor pred nečim, kar je onkraj nje, ali pa kot prostor, ki priklicuje tisto. Ne? Skratka, ta povezava med lepoto in strašnjim je pravzaprav ena velikih tem v tematizaciji lepote v 20. stoletju, ampak tudi v teh starih duhovnih tradicijah. Ne? No, vse zdaj si ja. Se še dotaknil zadnje, zelo pomembne teme. No. Le, ko si govoril o tem, da je v stari tradiciji pač imela lepota to anagoško vlogo, da je vodila navzgor. Torej, dobro se izogiba definicijam lepote, ampak zdi se mi smiselno, da bi te vprašal še o efektu, ki ga ima lepota na tistega, ki jo zazna. A bi lahko govorili o nekem zamaknjenju? A bi lahko govorili, da ima lepota, da ima zamaknjenje v lepoti transformativni učinek? In kakšne so potem posledice tega zrtja lepote, po tvojem mnenju? Ja, lahko ga. Ja, tukaj je zdaj spet, kako se postavimo, recimo, ravno ta umetnost, ki je poudarjala lepota, je ravno nastala v prepričanju o tem, da lepota ima ta skratka, da te transformira, da te postavlja, da te pravzaprav tudi priliči temu
kar gledaš. To je bilo recimo tudi v resanci, kot zelo močno, tudi na tak čist zelo konkreten, materialen način, recimo, če beremo, Campanello, njegovo to utopično knjigo v sočnem mestu, ne? Je tam pač, da pač mora biti, ne vem, pri spalnicah lepih ljudi slike, ker pač to vpliva na spočetje, da se pa lepi ljudje spočenjajo, če boš ti gledal lepo sliko, ne? Takrat so tudi verjeli, če ženska gleda, ne ne sliko črnca, pa se pa črn rodi lahko, če je fizično, če je belc, ne? To je v bistvu krasen način, kako so lahko lahko pojasnili stvari, ki jih recimo današnja teži bi to lepo pojasnila. Skratka, verjeli so v to močno spremljativno imaginacije. Tukaj je imela seveda lepota neko, je pa nekaj, kar je zaželeno, ne? Kar postavljaš. So se pa seveda potem tudi že zelo zgodaj, tudi v renesansi se postavljajo potem kritike tega, recimo Giordano Bruno, ne vem, te heroični furori, se začnejo prav s tem, kako je grozno, kako lahko ljudje, ne vem, postavljajo kot lepoto, ne vem, žensko telo, ne, in je potem cela knjiga proti temu, čeprav potem na konc najlepši del knjige je sonet o Akte o Indijani, ne. Ampak, skratka, gotovo je ta izkušnja, je pa ravno najbolj povezana s tem, kaj ravno dojemamo kot resničnost. Tako, v nekem svetu, ki je zelo zreduciran samo na neko materialnost, potem pač zgine prepričanje o možnosti, pravzaprav transformativnosti te izkušnje in se jo jemlje bolj kot nekaj, kar pene stran od realnosti. Ne? To je zelo povezano s tem, kako pravzaprav definiramo, kaj je zares resnično. Ja, se to je zanimivo. Te sva se zadnjič pogovarjala, ne, da je da doskrat je danes umetnost, torej današnja umetnost, da gre pri današnji umetnostni produkciji za nek reduktivizem, ki razume stvarnost reducirano na družbeno dimenzijo in razume samega sebe v funkciji političnega aktivizma. Ne? Ti si zadnjič lepo rekel, da pravzaprav bi mnogo bolj kot nek dejavnik k spreminjanju družbe lahko delovala umetnost, ki ne bi sama sebe razumela kot omejena na, kot da je stvarnost omejena na družbeno dimenzijo, ampak bi zgolj upodabljala lepoto, da bi imela taka umetnost lahko večji vpliv na ljudi kot umetnost, ki neposredno želi neko sporočilo, ne? Ker podoba, če je efektivna, ne potrebuje besede, ne potrebuje razlage, ne? Podoba sama lahko navdihne. Ne? Danes je pa večkrat umetnost v funkciji političnega aktivizma, po drugi strani imamo pa to cerebralno umetnost, ne? Ki želi, ki misli, da sodeluje z znanostjo, pač to so ti sloviti projekti, ne? Kjer umetnost smatra, da raziskuje stvarnost in to brez osebnega vložka, brez patosa intime, skuša biti objektivna, brez lepote pravzaprav, kakšno je tvoje mnenje? To so zdaj spet zelo različne stvari na kupu, končno sve, zdaj ta, mislim, ta moment nekega, ni nujno, da je aktivizer, ampak nekega prepričevanja je pravzaprav vedno obstajalo v umetnosti, ne vem, recimo, baročna umetnost je nekaj, če je zelo propaganda. Pa se to mak, da prepričuje z lepoto. Celo umetnost uporazna, pa se nekaj. No, recimo, barok je lep primer, ne? Barok je primer ene umetnosti, ki nastaja pravzaprav, ki ima v svojih teoretskih izhodiščih pravzaprav celo neko propagandno tendenco, ampak, ja, uspe, pravzaprav barok je čudovit ravno v tem, kako uspe blazno kot ogromno realnosti različnih nivojev, segmentov, visokih, nizkih, infinitizimalnih, najtežje vlogljivih jih pravzaprav uspe zajeti. Ravno zato, ker postavlja eno tako močno, trdno, prepričano sliko sveta, pravzaprav uspe pravzaprav integrirati čuda enih stvari. Zdaj problem pri tem sodobnem aktivizmu umetnosti je pravzaprav, da je pogosto postavlja ravno v imenu tega, proti čemu se bori. Mislim, tukaj je seveda umetnik, ki je sicer velika referenca sodobne umetnosti, je zelo dober vedel, je rekel
ki seveda nikakor ni bil aktivistično nastrojen, kar se je prišel, ne? On je vedel, zakaj ni aktivistično, ker je rekel, ko nečemu nasprotuješ, se s tem temu priličiš, si ti od tega odvisen. Ne? Recimo, velik problem umetnosti je, da se je pravzaprav v imenu boja proti nekim strukturam, oblastim in tako naprej, se je pravzaprav odpovedala, se je pravzaprav dosti bolj podredila tem strukturam. Ne? Recimo, je umetnost sodobna, velik del je deklarirano zelo antikapitalistična, ampak na nek način je pa sprejela sliko sveta kapitalistično, redukcijo na ekonomske odnose in tako naprej. Yeah. Vsi se kritizira, ampak pravzaprav nič drugega ne ostane. Mislim, dobro, so bile kritike tega, so bile že zgodaj tudi rečene. Ja, pa tudi mora se podrejati sistemom financiranja, drugo, ja, subvencijam, okusu, kustosov in kuratorjev. Tako, to je pa sploh problem, to je pa spet ta problem, ker pa je, to je mogoče glavni problem, današnje pač po sodobno mesto, ki je res velik problem, je, da je neka umetnostna ideologija poistovetila umetnost umetnostnim sistemom. To je velik problem. Ja, tudi umetnost ni več dogodek, ampak je proces. Ja, tako in da je že naprej zamejen pravzaprav s tem prostorom, v katerem se dogaja. Ne? Skratka, da je to dvoje poistoveteno, ne? Ker seveda lahko obstaja umetnost brez umetnostnega sistema, ali pa sploh tudi brez pojma umetnosti. To je zdaj spet odvisno, kako to postavljamo. Recimo Hans Belting tukaj zelo ločuje, ampak postavlja, ne vem, eno dobo umetnosti, ker se pač pojem umetnosti se začne v kako bi rekel, z moderniteto, z renesanso, takrat se pa začne v tem modernem pojmu, modernem smislu pojmu umetnosti oblikovati, ampak seveda prejšnja srednjeveška je pa postavljena v druge religiozne kontekste, ampak seveda to ne pomeni, da obstaja umetnost, pravzaprav ravno v tej nezvedljivosti na umetnost kot neko vnaprej določeno dejavnost, je po mojem zvih bistvo umetnosti, ker na nek način ravno takrat, ko postavimo, ko se dokončno izoblikuje pravzaprav ta umetnostni sistem v modernem smislu, se pojavlja tudi teze v koncu umetnosti. To je zelo zanimivo, ne? Skratka, da je pravzaprav bistveno za umetnost ravno to, s čimer ne moremo reducirati na neko dejavnost, kot da moramo na poezije reducirati na pesništvo. Ne? No. Torej, da zaključimo pravzaprav z nekim temeljnim vprašanjem, ki bo morda malo preširoko, pa vendarle bi prosil, če poskušaš približno vse odgovoriti, namreč vloga lepote v umetnosti. Ne? Gre za to, da seveda, glede na vse povedano, se ne pokriva ta te dva pojma. Ni vsa umetnost lepa in umetnost je tudi izven lepote. Ne? Ampak vendar pa ima lepota veliko vlogo v umetnosti. Ne? In v zvezi s tem je ravno po naključju danes išla kolumna Braneta Senegačnika, ne, ki je napisal nje tole. Ne? Torej, kaj je ta posebna izkušnja, ki jo omogoča umetnost? A je to lepota? In pravi ne, da ni, da se ne da reducirati do te mere, da je on lepoto izjemno visoko ceni, ampak da je ta izkušnja, ki jo umetnost omogoča, izkušnja, ki je najtesneje povezana z umetnostjo in se ne pokriva popolnoma s tistim, kar običajno razumemo z besedo lepota, pravi ne, da lepo nič drugega, to je pač ta Rilkejev stavek nekod strašnega začetka, ki ga še ravno lahko prenesemo, ta stavek, ki se do obnemoglosti ponavlja. Ampak Brane Senegačnik pravi ne, da izkušnja umetnosti je res izkušnja nečesa, kar je strašno, kar je globoko, neznano, nenavadno, ker presega običajne oblike življenja in je vedno tudi občutek nekega začetka. Je kakor vstop v odprt, popolnoma odprt prostor, iz katerega naše življenje v celoti preteka ali oteka. Znamenje umetnine je, da ob njej tako doživljamo svet in samega sebe. Skratka, on ne istoveti lepote in umetnosti, ampak jasno pa je, da ima lepota v umetnosti oziroma v svoji funkciji, da
tega nečesa, torej odpiranja za nekaj popolnoma neznanega, kar je strašno, da pač ima lepota neko veliko vlogo v umetnosti. No, me zanima, to je žal zelo splošno vprašanje, ampak torej, da nek zaključek napraviva, torej, kakšno mnenje ima lepota v umetnosti? Kakšno vlogo, ja. Kakšno vlogo ima lepota v umetnosti? To je res zelo široko vprašanje, ja, vem, ki se pač res razlikuje od časa, od določenega tipa umetnosti, ne, so obdobja, kjer je lepota postavljena v center, kjer je lepota pravzaprav posrednik do tega onkraj. So obdobja, kjer umetnost poskuša včasih ustvariti neko novo lepoto, z odvračanjem ravno tudi od nekih ustaljenih oblik lepote, pravzaprav jo odkriva v nečem, pravzaprav vedno na nek način pride najbrž do lepote, včasih jo išče, včasih se jih poskuša izogniti, ampak tudi v tistem poskušanju izogibanju se nekje sveta lepota, se vprašanje lepote postavlja, ne? Pravzaprav oziroma, ko se ne postavlja, gre res najprej za tiste precej izpraznene stvari, ko se na noben način ne postavlja. Ne? Ker se vprašanje lepote se tudi prek poudarjanja, ne vem, pred grdega se tudi postavlja problem lepote. Ne? Seveda zdaj obstaja mogoče seveda res tudi neka poskušanje tazga popolnega minimalizma, kjer je pač ta redukcionizem. Ne? Je ta redukcionizem navadno seveda potem lepoto poskuša tudi eliminirati. Ali pa seveda sve spet v tem vid neko posebno minimalistično lepoto. Skratka, to je tudi ta lepotnost, jo včasih tudi kasnej drugač vidimo pri nekih delih, ki so poskušala biti v svojem času, pravzaprav se odvračala, ali so bila videna kot grda in danes tako vidimo kot zelo lepe. In obratno pravzaprav, ne, neke stvari, ki so bile zelo neka lepotnost, se nam pravzaprav lahko zdijo tudi dolgočasne. Skratka, ta Rilkejeva definicija seveda postavlja lepoto vedno v odnos do nekih energij. Ne. In tukaj je seveda spet, tukaj je ena možna, recimo, ja, definiranje tega kiča v slabem smislu je, pač, kjer je neka lepotnost, kjer so odsotne pravzaprav kakšne koli energije, kjer je zgolj neka, ne, tukaj lepota se vzpostavlja v odnosu do neke igre sil, nekih moči, nekih energij, ki grejo skozi umetnost, ne, in zdaj pravzaprav celo nujno se vzpostavlja, se pride do nečesa, do nekega doživlja, ki je povezano z njo. Ne? Tako da je pa res odvisno, skratka. Ni najbolj enotnega odnosa do lepote. Ja, se je to bilo preveč splošno vprašanje. Po mojem, ne, ja, ja. Ni enotnega. Se pa v neko razmerje se postavlja, tudi končno prek zanikanja lepote se spet postavlja v odnos do lepote. Se bom še malo nediskretnost dovolj, mene zanima tudi tvoje osebno doživljanje, torej tvoje osebno pojmovanje pomena lepote pri neki umetnini. Torej, a je tisto, da je lepota tisto pri umetnini, kar tebe gane in za nos spravi? A so kakšne umetnine recimo bile, ki so te silno navdušile, pa v njih ni bilo veliko lepote? Ja, mislim, zdaj svet, dobro, lahko rečemo, pri umetnosti je vedno to, lahko rečemo ravno že temu, kar tudi z nekih konvencionalno obeleža lepoto, drugo je pa, da je pravzaprav že tako močno doživeti neke umetnine, pravzaprav že poda neko novo definicijo lepote. To je odlično, to pomeni, če te nekaj navduši, je moralo biti lepo. To je pretonova, recimo, na nek način definicija, ali pa recimo, da listi lepo, že lep kot, da so pravzaprav ravno te stvari, ki se na novo povežejo,
v svoji tej nekonvencionalnosti lepe. Ne? Ampak to je zdaj spet eno specifično pojmovanje lepote, ampak ja, neka silovidost, ki si jo pa vendarle prenesel in je mogoče to, kar je omogočilo, da si jo prenesel lepoto, če ga zdaj obratno od te Rilkejeve definicije, ne? Od te Rilkejeve definicije, skratka, da je že s to silovidostjo doživetja povezana lahko tudi neko novo razumevanje lepote, ne? To je možno tako dojeti, ne? Skratka, jaz imam zelo afiniteto do lepote. To je zdaj tudi odvisno, mislim, to je zdaj tudi kako je, to so zdaj to pač individualno, ne, zdaj, če bo rečeva to zdaj, so določeni, spomnim se zdaj, smešala, to pa zdaj je taka komična, mislim, smešala anekdota, ne, ampak, Vojka Smiljanič Čikič, ena pesnica, urednica, pomembna sarajevskih svesk, ki je par desetletij s to svojo revijo pravzaprav na zanimiv način povezvala ta postjugoslovanski prostor, taka Vospa, fina, ne. Enkrat je govorila o Milici Nikolič, ki je bila spet pomembna osebnost te jugoslovanske, beograjske scene literarne, ki je tudi seveda slovela kot zelo lepa gospa, ne, in Vojka Čikič je rekla, ne, kako ona lepo piše, ne, rekla seveda, če ne bi bila tako lepa, ne bi mogla tako lepo pisati, ne, ker je ona tudi sama seveda bila zelo lepa gospa, ne, tako, ne, skratka, nekdo, ki laži se, potem identificira človek, ne, ki ima nekje vse to, mu je lažje potem sprejemati lepoto, da kdo drug prav je noče, ne? To so zdaj zelo take stvari, ampak je spet lepota povezana z nečim, kar je v tebi, z nekim načinom doživljanja, da je na nek način pravzaprav daješ lepoto stvarem, ko jih gledaš in pravzaprav čemkoli, to je ena lepa sufijska zgodba, ta bo boljša za konec, nekaj znana, tudi Gete jo citira, ena zelo znana sufijska zgodba, različna, zdaj ne vem, kdo govori po enih, mislim, da je Mohamed, po enih, da je en drug, ampak vsekakor v islamu je pes precej nizko cenjena, v islamskih deželah tradicij precej nizko cenjena žival, mrtv pes pa še manj, ne, in potem kot nekaj tazga odvratnega, mrtv pes, ne, potem gre nek učenec Mohamedovega mrtvega psa in iz učenca zgraža nekaj kot grozno. Mohamed mu pa reče, poglej, njegovi zobje so kot pise. No, s tem zaključujemo, torej moja vprašanja se zaključujejo, hvala lepa, jaz sem izjemno užival v tem poslušanju. Če ima še publika kako vprašanje? Publika očitno nima vprašanj, torej se bo kamera ogasnila in si bomo maske nadeli. Hvala.